šola Bazar se mi zdi pomembno, ko zberemo denar, gre v šolski sklad. Pa všeč mi je, ker se mi zdi praznično vse pa božično. Na bazarju sem sodelovala že drugič. Najprej sem sodelovala v 5. razredu, zdaj še v 6. Bazar mi pomeni neko toplino, a ne? Predvsem zaradi tega, ker ljudem daješ neko spodbudo za naprej. Z inšpektorji se ne ukvarjamo, to nam ni pomembno, mi pač prodajamo. Na izdelke smo napisali predlagano ceno, v bistvu predlagana cena to je, da se nam je zdel izdelek kot razredu toliko vreden, ker smo toliko dela pač vanga odložili. Pa smo dali škatlo za prostovoljne prispevke, potem so pa ljudje noter dajali, kolikor so hoteli. Samo v bistvu je šlo, da so ljudje dajali za otroke v stiski, ne? Ki si ne morejo privoščiti šole v naravi ter prehrane. Jaz sem bil s tem, koliko smo zbrali, zelo zadovoljen. To je to.